Če vam je v tem času uspelo kaj tako vrtoglavega, nam morate to nujno sporočiti. In še vedno velja, da na Instagramu Afna TV Infodrom pričakujemo vaše vprašanja za ministrico za izobraževanje Simono Kustec, še bolje pa, da se posnamete. V vodoravnem formatu seveda se predstavite in zastavite vprašanje, na to pa nam posnetek pošljete na naslov infodrom@rtvslo.si. Naš virtualni napiralnik se sicer pridno polni tudi s posnetki, na katerih nam sporočate, kaj poleg šole še počnete v korona času. Tokrat imata dobra predloga za vas, Nija in Lili, pletenje in vrtičkanje. Adijo do jutri, ko vam pomaha Neža. Živje, jaz sem Lili, v osnovni šoli Bršinjo obiskujem interesno dejavnost kvačkom, šivam in vozam. Zelo rada pletem in jaz kar rečem štrikam. In po vseh teh nalogah za šolo potrebujem tudi malo sproščenje zase. To naredimo tako, da na igle zavežemo vazo, na to začnemo delati petlje. Za štrikanje potrebujemo igle in volno. Jaz sem Jan. Že 8 tednov skrbim za jagode in jih zalivam. In sama sem si vse skopala in naredila. Ko delamo petlje, moramo biti pazljivi, da jih delamo enakomerno. Koliko petelj bomo naredili, odvisno od tega, kaj bomo se štrikali. V šoli se učimo o spoznavanju okolja, o rastlinah in o vrtovih. In to je moj vrt. Tam je salata, tukaj je pa paprika. Tukaj so pa moje jagode. Štrikala bom desne petlje. Ko štrikamo, moramo biti pazljivi, da so enakomerne. Jagode že rastejo. Najprej so zrasli beli cvetki in potem jagode. Seštrikala si bom šal. Upam, da bi uspel do zime. Poskusite tudi vi. Čau, čau.